Dobro. Lep prisrčen pozdrav z moje strani, strani našega civilno-družbenega gibanja Nova prihodnost. Moje ime je Milan Balažic, tu sedite še dva iz ožjega kroga tega gibanja, sekretar gibanja Sašo Miklič in moj namestnik Branimir Mikulaš. Danes smo sklicali novinarsko konferenco zato, ker bi radi slovenski javnosti predstavili našo akcijo, ki jo pripravljamo v naslednjih dneh in se bo pravzaprav organizirala v soboto 2. septembra. Ideja je prišla pravzaprav iz tega, ker smo razmišljali, kako bi pomagali slovenski oblasti, da uveljavlja arbitražni sporazum, glede na to, da je zelo boječe pristopila k temu uveljavljanju in še vedno kaže vse tiste znake in simptome popuščanja, zmedenosti in predvsem klecanja kolena pred sosedno Hrvaško. Morda se boste spomnili, da je davno nazaj nek ameriški predsednik dejal, da lahko nekaj časa zavajaš vse ljudi, da lahko tudi ves čas zavajaš neko število ljudi, ne moreš pa ves čas zavajati vseh ljudi. In menimo, da je čas, da slovenska vlada stopi pred državljanke in državljane pove, kaj se bo zgodilo z uveljavljanjem arbitražnega sporazuma za razsodbo arbitražnega sodišča in da nam nalije čistega vina, kajti, kot vemo, je na terenu vse enako, kot je bilo pred razsodbo in kakršni so obeti, bo tudi ostalo še naprej vse enako. Želimo od zunanjega ministra Erjavca zvedeti, kaj je v tem času storila slovenska zunanja politika in diplomacija za to, da se bo začela razsodba arbitražnega sodišča uveljavljati na terenu. Želimo od predsednika vlade Mira Cerarja izvedeti, kako ta vlada trdno stoji za uveljavljanjem arbitražnega sporazuma in da ne zavaja slovenskih državljanov, da je ta arbitražni sporazum uveljavljen, ko hkrati pravzaprav daje navodila slovenski policiji, da ne gre preko sredinske črte Piranskega zaliva. Kako lahko pričakujemo, in to je vprašanje slovenski vladi, da bo Hrvaška spoštovala arbitražni sporazum in ga uveljavila, če ga ne spoštuje in ga ne uveljavlja niti slovenska stran. In končno želimo od predsednika republike in tudi, kot so napovedi, bodočega kandidata za predsednika republike izvedeti, kaj je sam storil, razen novih objemov za to, da bo arbitražni sporazum torej uveljavljen na terenu. Zato tudi njega še posebej vabimo, da se udeležite ekskurzije, kaj je na terenu rezultat njegovih diplomatskih akrobacij, popuščanja in umikanja. Vse ta vprašanja naslavljamo na slovensko oblast, zato, da državljani zvemo, na čem smo in zato, da ne bomo kršili hrvaških ozemeljskih voda. Končno želimo vedeti, kje je ta meja, ki jo je določilo arbitražno sodišče in kje lahko plujejo naše ladje brezskrbno, tudi slovenski ribiči, do kam se lahko gibljamo brez težav, da bi, brez skrbi, da bi bili objekt agresije hrvaške policije in do kje nas ščiti slovenska policija. Vse to so na koncu koncu konkretna praktična vprašanja za pomorce, za lastnike plovil, za ribiče in za vse turiste, ki ne želijo biti skratka nek predmet v podaljšani igri nekih incidentov, ki so se dogajali in se še dogajajo vsakodnevno v Piranskem zalivu.
Če nam bo slovenska oblast očitala, da smo mi tisti, ki bomo s to ekskurzijo izvedeli incident in vnaprej odvračamo, da je največji incident to, da slovenska vlada daje navodila slovenski policiji, da se lahko giblje samo do polovice Piranskega zaliva. To je največji incident, ne pa to, da se državljani sprašujemo in želimo preproste odgovore na preprosta vprašanja, kje so naše meje. V tem smislu smo tudi našo ekskurzijo, državljansko ekskurzijo naslovili z starim napevom Kje so meje pregrade. Ta ekskurzija bo torej izvedena v soboto 2. septembra in sicer za odhodom iz pristanišča v Portorožu. Šli bomo z ladjo Laho, morda niste vedeli, Laho je okrajšava za Last Hope, tako da gre za morda zadnje upanje, da bomo pripomogli tudi našim oblastem, da uveljavi arbitražo na terenu. Laho bo zapustil ob 9:30, kjer je parkiran, torej zasiden v pristanišču, v skladišču, ob skladišču soli. In potem bomo odšli na plovbo, ki bo trajala nekaj ur, šli bomo po naših novih mejah. Torej, šli bomo po meji v Piranskem zalivu in potem pod pravim kotom zavili v območje stika, junction, in šli do konca stika, do odprtega morja in se potem vrnili. Tako da pričakujemo, da bo plovba mirna, brez intervencij strani in da bomo lahko imeli lep, prijeten dan na morju z dodatnim fiš piknikom na barki in se bomo torej dobro počutili. Ogledali si bomo torej nove meje med Slovenijo in Hrvaško, ki so odslej mednarodno priznane meje, ki jih je torej določilo mednarodno pravo. In vodenje te ekskurzije po strokovni plati bom sam prevzel glede na to, da sem bil v času doseganja arbitražnega sporazuma drugi človek zunanjega ministrstva in poznam vsa ozadja, kako je prišlo do tega arbitražnega sporazuma. Hkrati pa sem rekel, to tudi praktični namen, pomembno je, da naši državljani, ko se svobodno gibljajo po naših teritorialnih vodah, ne kršijo mej naše sosednje, nam drage države Hrvaške. Na tej ekskurziji bo poskrbljeno, kot sem rekel, za hrano pijačo, za dobro počutje. Vsi državljani, državljanke se lahko prijavijo na naši spletni strani www.novaprihodnost.si do vključno 1. septembra do 12. ure. Cena ekskurzije, kamor so šteti stroški plovbe, hrana in pijača. Mimo glede ne vem, da bo to zelo bogata postrežba, postregli bomo škrpeno ali pa kdor ne je ribe, bo jedel kakšno piščančji file ali pa svinsko meso, krompir, sveža zelenjava, solata. Vsak bo dobil pol litra belega vina, liter mineralne vode in tako naprej, je skupaj 31 evrov na osebo. Vsak bo pa lahko tudi na barki, torej kupu vodič. To je pa moja nova knjiga, Diplomatska vojna za mejo med Slovenijo in Hrvaško, ki je šla pred kratkim, ta knjiga je šla pred kratkim in tu je popisana vsa zgodovina, vsa ozadja, diplomatska ozadja s poprijemi, spopadi, torej na evropskem parketu, v domači politiki, v spoprijemu s Hrvaško in podobno. Tako da, če bo udeležba velika in bodo potrebe, bomo organizirali tudi avtobusne prevoze iz Ljubljane in drugih slovenskih krajev, pričakujemo pa relativno množično udeležbo državljanov in če bi kdo od tistih slovenskih državljanov, ki ima v lasti plovilo, želel se priključiti naši nosilni ladji, se pravi Laho, lahko torej to ladjo spremlja v konvoju
in bomo šli urejeno v konvoju potem pogledati naše nove meje. Seveda, poleg vseh državljank in državljanov vabimo tudi predstavnike društev, civilno-družbenih gibanj, zastopnike strank, predsednike strank, vabimo poslance, vabimo tudi ministre, tudi predsednika vlade, da se udeleži te ekskurzije, ki zna biti zelo instruktivna za to, koliko je arbitražni sporazum uveljavljen na terenu. Vabimo tudi posebej predsedniške kandidate, tako da izkažejo svojo domoljubno pripadnost. Seveda pa vabimo, kot sem prej omenil, tudi predsednika republike, zato da bo sam ugotovil, kakšni so rezultati njegovega dela. In državljani bodo potem tu znali bolje oceniti, koliko je kdo od kandidatov vreden zaupanja, ko bo pokazal, koliko mu je do tako strateškega cilja, kot je to, da se uveljavi arbitražni sporazum na terenu. Seveda ste vabili tudi vsi predstavniki medijev in za vas bomo poskrbeli, da je vse na ladji gratis, tako da boste lahko se udeležili in opravili potopis tega našega obiska Piranskega zaliva in pa stika in napravili torej reportaže. Po strokovni plati, kot sem rekel, bom sam ves čas nekako pripravil nek komentar, kje smo, kaj se je dogajalo na tem območju, kateri so ključni zastavki bili arbitražnega sporazuma, zakaj je prišlo do takšne rešitve. Pojasnil bom ozadja, torej zakaj je točno takšen sporazum na koncu bil sprejet. Tako da pričakujem, da bodo ljudje, tudi tisti, ki še niso prebrali knjige, spoznali še nekaj več o tem, kakšne so bila torej, kakšne so bile zvezde, ki so kazale rezultate tega arbitražnega sporazuma. Na koncu tega mojega kratkega izvajanja bi samo še to povedal, da seveda ne želimo nobenih incidentov, ne želimo ničesar, kar bi motilo ta ob lepem pričakovanem dnevu izlet slovenskih državljanov. Želimo, da vse poteka torej mirno. V nasprotnem primeru se bomo znali tudi organizirati, če temu ne bo tako. Želimo pa, da torej z apelom najprej naslovim željo slovenskim oblastem, da z odobravanjem sprejme to našo pobudo in jo podpre. In po drugi strani, da se državljanke in državljani množično udeležijo te naše manifestacije, volje, da torej živimo mirno v sožitju s sosedno Hrvaško, pa vendarle, da imamo torej trdne meje in da točno vemo, kje se konča slovensko morje, kje se začne odprto morje in kje so torej tudi hrvaške vode. Toliko morda na kratko v uvodu. Če je kakšno vprašanje, bom z veseljem odgovoril, tudi moja dva kolega sta tu na voljo. Sašo tudi bo vodil zadevo bolj po tej internetni plati, tako kaj želimo skratka vse obvestiti tudi po tej plati, da imajo možnost prijaviti se na naši spletni strani. Branimir pa skrbi bolj za logistiko, zato da skratka bo vse delovalo v soboto 2. septembra. Zaenkrat toliko hvala. Je kakšno vprašanje? Dobro vprašanje. Jaz mislim, da začeti bomo z morsko mejo, ki je vedno najbolj manifestna, tista dragulj v kroni tega, za kar so se slovenski diplomati prizadevali. In
Preprosto gre za to, da želimo ugotoviti to, kar sem povedal, ali se lahko pravzaprav svobodno gibljemo po teh novih mejah. No, radi bi to manifestno pokazali slovenskim oblastem in s tem od njih potem zahtevali, da zagotovijo, da je ta sporazum uveljavljen. Res je, da je časovni rok nekje pol leta do končne uveljavitve, vendar pa se mi zdi, treba slovenskim oblastem pomagati in mi razumemo to našo akcijo kot pomoč slovenskim oblastem, da vedo, da slovenski državljani želimo to zadevo imeti razrešeno enkrat dokončno in da je čas, da zelo aktivno z hrvaškim oblastmi doseže dogovor, sicer pa seveda ob pričakovanju, da do tega dogovora ne bo prišlo, potem seveda enostransko veljavi s pomočjo Evropske unije to, kar je po mednarodnem pravu slovenskega in da Evropska unija seveda stoji ob strani, ko bo Slovenija uveljavila sodbo arbitražnega sodišča. Mogoče še, kaj po vašem ceni vzrok, da je slovenska oblast tako ležerna pri tem uveljavljanju tega arbitražnega sporazuma? Ja, zdi se mi, da je vzrok preprosto v tem, da ne najde izhoda iz neke pozicije, v katero se je spravila. Namreč, tu se vodi slovenske oblasti, slovenska vlada vodi politiko, ki je nekoliko hlapčevska, po domače rečeno, ne zamerjanja nikomur in pri tem računa, da bo na palubo dobila Hrvaško, da bo s tem mehkim pristopom Hrvaško prepričala, da bo torej pristopila in prepoznala arbitražni sporazum. Mi menimo, da temu ne bo tako. Hrvaška nikoli ni brez pritiska, mednarodnega pritiska sprejela karkoli, kar je prišlo od strani Evropske unije ali mednarodnega prava in hrvaške vlade, ne ljudstvo, hrvaške vlade že 25 let in več vodijo neko sistematično protislovensko politiko, ne samo na meji, ampak tudi, kar se drugih vprašanj tiče in varčevalcev in krškega, da ne omenjam begunce in tako naprej. Slovenija je vedno bila zelo popustljiva, ne? Tudi sama je veliko žrtovala za to, da je Hrvaška prišla v Evropsko unijo. Mislim pa, da je zdaj dejansko čas in to je točka, ko se mora tudi Hrvaška začeti obnašati kot članica Evropske unije, ne pa kot neka balkanska država, ki uporablja stare, preverjene Miloševičeve recepte za to, kako izsiljuje svoje sosede. V tem smislu se mi zdi, da je skrajen čas, da tudi slovenska politika pove, da ne bo več tolerirala hrvaškega, balkanskega javašluka, ampak da bo skratko uveljavila v skladu z mednarodnim pravom tisto, kar ji po mednarodnem pravu gre in da ima tu podporo Evropske unije in evropskih držav in da skratka je treba zadevi storiti konec. Temu pa ne bo pa pomagal noben objem več predsednika Pahorja z Kolindo, ampak da se odnosi postavijo na čisto in na spotnem primeru se mi zdi, da Hrvaška ne bi smela računati in slovenska politika ne bi smela dati podpore Hrvaški za vstop v Schengen, niti za vstop v evroobmoče, kajti to so, bom rekel, zadeve, ki pritičejo normalnim evropskim državam, ki spoštujejo mednarodno pravo. Dokler Hrvaška mednarodnega prava in razsodbe arbitražnega sodišča ne spoštuje, mislim, da nima kaj iskati v tem bolj tesnem območju evropske, članice Evropske unije. Ampak je podpora strani Evropske komisije pa zelo medna. Tudi recimo nekatere države članice, bolj katera Hrvaška, vedno ravno ta vzhodni blok, ne? Recimo temu, kot so Poljska in podobno, ki imajo te že kar skrajno desne vlade. No, glede na očitno navdušenje, ki ga je ob razsodbi ukazal minister Erjavec, bi njega lahko neposredno vprašal, kaj je slovenska diplomacija od konca junija do danes storila za to, da je pridobila zaveznike članicah Evropske unije, kje vse je diplomacija lobirala, koga imamo seveda zdaj na naši palobi, da podpira slovenske in s tem ne samo slovenske, ampak odločitev mednarodnega prava. In upam, da diplomati letos niso imeli počitnic. V tem smislu pričakujem,
da bo še v naslednjih mesecih slovenska diplomacija storila apsolutno vse, kar je v njeni moči, da skratka pridobi zaveznike, zato da se torej nekje do decembra dokončno veljavi arbitražni sporazum. Za naše gibanje, za novo prihodnost pa lahko obljubim, da bo stalo odločno ob strani vsaki slovenski vladi, ki bo uveljavljala torej arbitražni sporazum in bomo pri tem široko pomagali in dali polno podporo tudi z nadaljnimi akcijami, ki jih pripravljamo še kje druge, ne samo v Piranskem zalivu. Še to mogoče, kako vi lahko komentirate kot poznavalec Cerarjeve obljube, da bo tem ljudem, ki jih je Maja preklala, da bo se eno raz pomagala. A to pomeni, da je sporozum o arbitraži odprt do te mere, da se lahko Maja premakne tukaj, ali gre samo za pravo formalnosti, kar je drugo skupno? Cerarjem je obljubil veliko, jaz mislim, da je vsi sizga razbrat bilo tako, da bodo celo lahko dobili nadomestne gradnje na slovenski strani. Zdaj, upam, da je temu res tako, oziroma, da bodo dobili mogoče kakšne ugodne kredite, pa morda kakšno nepovratno posojilo ali kakorkoli. Meja je pa seveda, po arbitražnem sporazumu stoji tako, kot je arbitražni sporazum in sodišče odločilo. Še vedno pa lahko zdaj v času uveljavljen sporazuma Hrvaška in Slovenija nekje tako zariše ta zadevo po svoje in tle seveda se skriva hkrati in priložnost in past. Po eni strani priložnost za slovenske pogajalce, če bodo dobri, da lahko kje to mejo tudi premaknejo tako, da bo malo bolj življenjska, kot se jo zarisali po katastru arbitri. Hkrati pa ravno na to računa tudi hrvaška stran, ki bo z incidenti, ki se bodo začeli po koncu turistične sezone in z potem incidenti tudi na kopenskem delu izsiljevala slovensko stran, to bo stavil, ker se bo začelo dogajati, zelo kmalu, ne, bo izsiljevala slovensko stran, da pa ona pridobi nekaj točk na svojo stran in morda na koncu celo sprejme arbitražni sporazum pod pogojem, da bo Slovenija še kje pokleknila in počepnila. To se ne sme zgoditi in v tem smislu bomo mi budno pazili, kaj dela slovenska vlada in vse te poklicne institucije, da skratka gre zadeva v smeri, kot so jo zarisali arbitri ali pa da se druge morda stori tako, kot smo rekli, da je meja nekoliko bolj življenjsko zarisana, kot so arbitri zarisali. Torej, še vedno je nekaj odprtega prostora za to, da se stvari uredijo boljše, kot je zarisano. Še vidva kaj povedala? Jaz sem sam ponovil. Ob 9.30 bivši magazini droge med Portorožem in Piranom, tam je parking velik, se ga lepo plača, vam do 9.30 ste na barki, a ne? In potem, to je že vse bilo povedano, kako se to dogaja. Če bomo se pa zmenili z avtom, se bo pa že takrat povedalo, ja, ob kjeri uri se to dobimo. Torej, gor na barki se bomo peljali, plovba je nekje 2 uri, vmes se bomo seveda še ostavili. V eno smer, ne? Pa ne znam. Ja, 2 uri, ja, ja, bilo vse skupaj, pa še fiš piknik, tako da ob 14. cirka ne bi bilo konec, če kdo kaj drugega še planira ali kaj hoče ostati, pa še cel popoldne lahko zasejo. In seveda, še enkrat, ne, vsi, ki hočejo z barkam zraven, dobrodošli. In potrebimo dodajati tudi nova plovila, če... Ne. Ja, če bo z dost velik interes, bomo še najeli dodatne barke, tako da bi ta zadeva bila primerno pripravljena. Še to mogoče čist za konc, da povem, da okolikor se nam bo začel v tem tednu, ko bomo zvedeli prijave, dogajati karkoli nenavadnega, karkoli bomo doživeli v tem času, če bomo dobivali kakšne nenavadne klice iz čudnih strani, je odprta možnost, da naslednji teden skličemo še eno novinsko konferenco in poročamo o tem, kaj se nam je dogajalo, ker se mi zdi, da glede na to, kar smo napovedali, do same plovbe mi ne bomo imeli čist mirno plovbo in glede na to, da tu malo poznam stvari, je možno, da bomo drug teden se še enkrat dobili pa poročali, kaj se nam je zgodilo v tem času. Spletno mesto. Kako? Spletno mesto. Aha, spletno mesto je pa www.nova-prihodnost z eno besedo, ne, nova-prihodnost.si.
Je pa tako, da tukaj mi smatramo novo prihodnost samo kot inicijativno organizacijo, ne, z veseljem bi videli, da se priključi nam čim širši krog ljudi, organizacij, strank, česarkoli. Karkoli, tukaj bi mogli biti kukrat obsložni in da vidimo, se da ali se ne da, ali smo sploh te ljubične sporazumov ali pa čas. Dobro, če ni več vprašanj, se lepo zahvaljujem vsem, kot ste videli, so nam še ulico razkopali, da bi nominiramo težil v deležbo, ne? To je štos. In se vidimo morda drug teden po potrebi, drugače pa gremo mi zdaj v akcijo, da prepravimo te zadeve. Vsi pa vabili na barko, kot se pravim, bo zanimiv dan. Jedli boste dobro, pil boste dobro, pa še po moje boste doživeli kaj nenavadnega, ker ni bilo videti nekaj časa že. Ja. Pustimo se presenetiti. Sončni mrk je že bil, torej kakšen drug mrk. Hvala. Nazaj, zdaj poznal vse tako. Mogoče stole, ne, mislim, pa je že vnesel, pa je.